Celostni urbani razvoj mestnega središča Kranja sledi trajnostni urbani strategiji, na kratko TUS-u. Kje smo in kam gremo? Dobrodošli v mestu Kranj, kjer so doma kakovostno bivanje, dobro življenje, uživanje, delovanje, razumevanje lokalnega gospodarstva in odprte poti za poslovanje. Trajnostni ukrepi, postopni koraki za celostni razvoj. Pametno mesto za meščane, prebivalce in obiskovalce, mesto, ki si zasluži pametno upravljanje. Trajnostna mobilnost je mesto že spremenila v prostor so uporabe pešcev, kolesarjev in voznikov. Če gremo v mesto, ker s kolesom se lahko po njem odpeljamo z električnim tramvajem, iz njega pa z električnim avtomobilom. Manj parkirišč v mestu pomeni več parkirnih mest na njegovem robu. Načrtujejo in oblikujejo se še ureditev vhoda v mesto, posodobitev tržnice in oživitev nekdanje gradbene šole. Videz mesta je osvežen in prijazen. Ulice in trgi dobijo enotno podobo, enotno urbano opremo. Začrtane so smernice za uporabo elementov, ki usmerjajo, obveščajo, lepšajo in osmišljajo sodobnost in preteklost starega mestnega jedra. Današnji utrip Kranju dajejo nove trgovinice in storitve, ki so se odzvale spodbujanju lokalnega gospodarstva in sofinanciranja najemnine. Nove prihajajoče spodbude so namenjene obnovi streh, fasad in subvencij za lokale. Najbolj pa je staro mestno jedro prepoznano po obilici kulturnih in družabnih dogodkov, ki se izvajajo na prostem in v prenovljenih kulturnim dejavnostim namenjenih prostorih. Krančankam, krančanom, rednim in občasnim obiskovalcem so na voljo številne brezplačne možnosti, kako preko sodobnih digitalnih kanalov spoznavajo mestne vsebine. Kako dobro poznate Kranj? So vaše želje upoštevane? Vas slišimo?